V okviru obnove glavnega trga in Koroške ceste bodo prihodnji teden tako zaprli Koroško cesto, zato bo dostop do mestnega jedra moten, ker prehajajo v najzahtevnejši del projekta, ki bo najbolj obremenil prometne tokove v mestu. Na mariborski občini pozivajo k strpnosti. Tako avtobusni prevoznik Marprom, kot tudi Fakulteta za gradbeništvo, arhitekturo in prometno inženirstvo, ki je pripravila strokovne podlage, skupaj z izvajalcem in tudi na osnovi posvetovalnega sestanka z stanovalci. Definitivno je to stres. Jaz za te prilike prosim prebivalce mesta za strpnost. Vemo, da je najhujše, ko se gradi hiša, oziroma ko nekaj urejamo, da potem, ko je zgrajeno, je veselje, da pa je trpljenje v času gradnje, tako da bo to od vseh nas zahtevalo določeno strpnost in prilagoditve. Na občini potrjujejo, da prenova Koroške ceste z glavnim trgom ne pomeni popolno zaprtje ene izmed glavnih prometnic v mestu. Na Koroški bo tako ostal dvosmerni promet, bodo pa na začetku in koncu ceste potopni vali, s katerimi bodo lahko cesto po potrebi zaprli. Mi ustrezne alternative nimamo. Veste, da je velika želja župana urediti Dravsko promenado, da je velika želja zapreti lent za promet, tako da dokler nimamo celovite prometne študije, izbranega scenarija, izvedbe alternativnih ukrepov, nimamo možnosti tega narediti. Definitivno pa promet ne bo enak. Prometni režim bo, hitrost bo znižana, zadeva bo, vozišče bo 6-metrsko, ne bo možno ob strani ustavljanja, medkrajevnega avtobusnega prometa tukaj ne bo, prav tako bo prepovedana tranzitna vožnja, vožnja bo namenjena lokalnim prebivalcem, taksijam in mestnim avtobusom. Zaradi zaprtja Koroške ceste se bo v teh 3 mesecih povečal promet na Mladinski ulici. Zato tudi ukinjamo eno vrsto parkirišč, uvajamo ukrepe dodatnih osvetlitev, individualnih, se pravi prometnih usmerjevalcev občasnih, tako da dodatna avtobusna postajališča, ja, ukrepi morajo biti, tudi dodatne semaforizacije. Že danes je nameščeno na Krekovi dodaten semafor, se pravi, ja, na to smo se pripravili, bo pa seveda spremenilo navade vožnje v šolo, v službo, nekateri časi se nam bodo podaljšali. To moramo vzeti v obzir. V prvi fazi bodo Koroško cesto tako zaprli od krožišča pri Starem mostu do prostorov PGD mesto. Druga faza pa bo nato zaobjemala celotno zaporo Koroške do krožišča pri glavni mestni tržnici. Glavni trg dobi čisto novo podobo. Ves trg bo v granitnem kamnu, tem našem avtohtonem granodioritu. Glavni trg bo deloma v granitnih kockah, deloma v ploščah granitnih, o čim Koroška cesta od hotela Maribor do tržnice bo pa v granitnih kockah. Deloma imamo tudi neke zelene otoke, javno razsvetljava, nova osvetljenost fasad. V času zapore Koroške ceste bodo uredili koridorje za pešce in kolesarje, za motorna vozila pa bo urejen obvoz. Tako je pričakovan povečan promet na Starem in Koroškem mostu, po Maistrovi in Krekovi ulici ter na Lentu. Temu vsled so pripravili vrsto ukrepov, s katerimi bodo poskušali omiliti situacijo. Med njimi je začasna semaforizacija križišča Krekove in Štrosmarjeve ulice, spremembe semaforskih programov v drugih križiščih, spremenjena prometna ureditev v križišču Cankarjeve in Partizanske, spremenili pa bodo tudi parkirni režim v Maistrovi in Mladinski ulici. Spremembe bodo tudi v mestnem avtobusnem prometu, medkrajevni promet pa bo preusmerjen na desni breg Drave. Sicer pa je projekt prenove Koroške ceste z glavnim trgom del celostne prometne strategije, ki je bila sprejeta leta 2015. Zanj pa so bila pridobljena tudi nepovratna sredstva iz Evropske unije. Vrednost investicije je 4,8 milijona evrov, predvideno pa je sofinanciranje v višini 2,1 milijona.